Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer. Ponedeljek po vikendu, ko smo so izbirali Eurosong, pesem Eurovizije. Ja, Eurovizija, Evropa, to, kar prikazujejo, je postalo nekaj tako čudnega. Jaz sem kar prepričan, da ne odraža dejanskega stanja, ampak stanje v tej tako imenovani high society, izprijeno, dekadentno, nenaravno, ni normalno. To ni normalno, kaj smo videli. Ne gre več za glasbo, gre za politiko, za LGBT, za nebinarne osebe, zmagala neka nebinarna oseba. Bomo pol v nadaljevanju ugotavljali, kaj to pomeni. Zdaj, vrstni red po glasovih ljudstva je bil, mislim, da Hrvaška, Izrael, Ukrajina, pol so pa prišli strokovnjaki, strokovna žirija in zmagala je Švica. Zdaj pa poglejte en izsek iz te zmagovalne pesmi. Zdaj, kar se glasbe tiče, jaz nisem glasbeni strokovnjak, ampak meni je to čist mim. Če je to glasba, ki zmaga, pa sem jaz sem res zastarel. Jaz tako sem še iz unih časov, ko so imele pesmi, melodijo, pa tako. To očitno sem prestar, ne razumem te stvari. Drugo pa, moški v krilu, ampak on ni moški, on ni ženska, on je nebinarna oseba. Ono, one, ne vem, kako se temu reče, ampak dragi moji, ni ne moški, ni ne ženska, kaj je, kako, lejte, kaj smo naredili iz najbolj razvite civilizacije, naredili smo eno skopodralo, ne vem kaj. Kaj to pomeni? Zdaj, jaz se tako vprašam, ni moški, ni ženska. Recimo, da je to pač naravno, ne, normalno je, da pač neki, imamo različne organe, moški pa ženske. Zdaj, kaj ima on, ono, ne, tako, kako gre on lulat? A on lula stoje ali sede? Ali malo preskakuje, ne vem. Lejte, še eno sliko imamo tam, to so nastopajoči, ne vem, ki je z Finske ali ki je ali z Irske. Dejte režija tole pokazati, no. Tole je groza. Jaz ne vem, to je Eurosong, Eurovizija leta 2024. Mi smo zašli v evoluciji, to je slepo črevo, če je to naša prihodnost, se upravičujem, lejte, mislim, konc. Konc civilizacijo, konc, mislim, to je to. Mi smo na, tam, kjer so vse velike, uspešne civilizacije začele propadati in mi bomo začeli propadati, ker, lejte, to ni normalno za mene in je čas je za normalnost, meni je dol visi, kaj mi bote rekli, vem, da me bote napadali, da sem nestrpen, da sem ne vem kaj, meni to ni normalno. Meni to ni normalno in se ne bom več s tem ukvarjal, lejte, zakaj Slovenija hodi na te
neokusne prireditve, zakaj to plačujemo iz našega, naših unih dajatov za RTV in tako naprej, jaz bi to prepovedal. Ne bi prepovedal, ne, to, toliko sem liberalen, naj delajo, kar hočejo, sam ne za moj denar, naj grejo tam, ampak to je noro, to ni normalno tako. Lejte, zdaj pa imamo pa drugo skrajnost, ne, eni so šli nekam, kjer noben normalen več tega ne razume, drugi so pa ostali v hosti. Zdaj bi bilo fajn, če bi se najdel en junak, pa evo bom jaz probal, pa bi povedal našim vrlim levičarjem, da je konc vojne, da lahko pridejo iz hoste ven. Fertik, Nemcev ni več, Italijani so šli, evo konc, lahko odložite orožje in pridete ven. Ker imeli smo proslavo na magistratu, kjer so ustali, ustaja se baje pri himni. Dajmo to pogledati, no. Gospe in gospodje, cenjeni gostje, zaključili pa bomo tradicionalno s partizanskim pevskim zborom in znamenito pesmijo Bele brigade. Da nam bo toplo in lepo pri srcu in da nas znova spomnijo in opomnijo, da za nas ni pregrad in ne meri. Evo, na Hej brigade so ustali, dragi moji, tamle na magistratu, vojne je konec. Že eno, že konce une slovenske, kaj šele une, zaradi česa ste vi zdaj ustajali, ampak, a ste videli, to je slovenska elita. To so ljudje, ki vodijo našo državo, prepevajo Hej brigade. In če ste bili pozorni, bil je Kučan, Janković, Bratuškova, Nataša Pirc, vsi so bili tam, kjer morajo biti, ne, ni bilo Goloba. Golob je Tinco pelil na morje, konc, je že bilo druga polovica tedna, gremo, Tinca je rekla, fant, pel me na morje, pa je pelil na morje, pa ga ni bilo gor. Ne? To je zdaj naša svetla prihodnost, Hej brigade. V glavnem, žalostno, namesto da bi se ukvarjali z razvojem, namesto da bi se ukvarjali, kako rešiti probleme, dejanske probleme, ki jih imamo v tej državi, oni ustajajo na Hej brigade, kot da smo ne vem kdaj. Mimo grede, to je bil kot proslava dneva zmage, ko se je premagal nacizem, 9. maja, nacizem je bil dokončno poražen, pa mi grede ne za pogajalsko mizo, ampak zato, ker so jih sesuli. 8. maja je bila podpisana brezpogojna kapitulacija Nemčije. Tako da, za tiste, ki vam ni čist jasen, kaj je 9. maj, 9. maj se je začel že komunistični teror. Ampak, pustimo zgodovino, gremo na vesele teme, gremo recimo na 20 let, kar smo člani Evropske unije. Vključenost, povezanost med narodi, pa tudi spodbujanje raznolikosti. Vrednot, ki ceni dostojanstvo vsakega in ki gradi družbo, v kateri bo lahko vsak imel priložnost, da uspe. Vendar so danes, žal, te vrednote na preizkušnji. Nekatere ideje, za katere smo bili prepričani, da so iz zgodovine izginile, se danes preko različnih populizmov vračajo v evropski politični prostor. Kaj je hotel s tem povedati? Ideje, za katere smo mislili, da so preživete, se vračajo preko različnih populizmov v slovenski prostor. Recimo, jaz bi to razumel, jaz sem mislil, da je ideja komunizma preživeta.
socializem, komunizem, ne dela, ne funkcionira, preživeto, gremo naprej. In zdaj pa je, da se vrača v evropski prostor, v slovenski prostor, kaj tako, skozi gibanje svoboda, skozi proslave na magistratu, ne vem, te vrednote, ne, kjer je vrednote, o katerih vrednotah on govori, a o tem, kar smo gledali na Euroviziji, to, kar je Jenul v Plenicah skakal po Ljubljani in tako naprej. Ne vem, zgubljeni do konca in tako, ko govorijo te, ki so najbolj zgubljeni v vrednotah, pol mene zelo skrbi. Ja, priznanje Gaze, pardon, ne priznanje Gaze, priznanje Palestine kot neodvisne in suverene države, Robert Golob napoved. Grozote, ki smo jih vsak dan priča iz Gaze, so nedopustne in se morajo končati. Vsa dejanja te vlade, vključno z današnjim sklepom o začetku postopka o priznanju Palestine, so usmerjena prav v to. Ja, evo, tukaj se strinjamo. Vse grozote, vsa klanja, morija, ki se dol dogaja, se more ustaviti. Mislim, da tukaj ni nikogar, ki bi rekel, ne se to nadaljuje, ne, treba je ustaviti. Klanja, posilstva, bombe na naseljena mesta in tako naprej. Tukaj, to je jasno, treba je ustaviti. In vlada bo delala v tej smeri, tako da bo priznala Palestino. Zdaj pa, dobro, ne bom šel v te, zakaj ne Palestina ali pa ja Palestina, pa tako naprej. Ampak dajte mi nekaj povedati, a Golob ali pa kdorkoli od njegovi, a vi resno verjamete, da bo to, ko bo Slovenija priznala Palestino, da bo zaradi tega vsaj en manj umrl? E, če je to pol v redu, en da ne bo zaradi tega umrl, ker bomo mi priznali Palestino. Nič ne bo. To je za notranje politične potrebe, to je zato zdaj odpirati neko temo, da bomo mi reševali problem Gaze, problem Rafe, problem Palestine, Izraela in tako naprej, Bližnjega vzhoda, bomo zdaj mi priznali, to je lari, fari, to ni nič, to je blef. A vete zakaj? Kdaj pa bomo priznali Palestino, gospod predsednik vlade? No, kdaj? Če se bo izkazalo, da je ta napredek hitrejši, bomo v tem primeru priznanje zaključili hitreje. V vsakem primeru smo si pa postavili rok, to je 13.6. kot skrajni rok, dokdaj moramo ta proces zaključiti. A vete, kdaj so evropske volitve? 9.6. 13.6. je pa skrajni rok, da to naredijo. Evo, jaz bom baba Vanga, jaz bom pogledal v prihodnost, nec se ne bo zgodil. To je zdaj za predvolilni čas, kurjenje mladih, pravičnost in tako naprej, ki so jih vse polna usta, naredijo itak načne, Palestine ne bomo priznali, itak boljš da jo ne, ker ne bo nobenemu nič pomagali, tam je treba zagotoviti mir, zagotoviti dve državi, da Palestina prizna Izrael, Izrael prizna Palestino in da se stvari umirijo, ampak najprej treba tam v Palestini, če hočeš imeti neodvisno državo, izvesti neke volitve, da pride, da ni neka teroristična organizacija tam na oblasti in tako naprej, da ljudje izberejo svoje vodstvo, da pomoč, ki prihaja v Palestino, ne gre v izgradnjo bunkerjev in nakup orožja, pa da ne nakladam naprej. V glavnem, tako kot mnogo drugih obljub, se tudi ta ne bo uresničila. Ker pač Slovenija je poskušala z nekimi drugimi evropskimi državami, smo šli na svojo pot, samostojno, to smo predstavili na po volitvah se ne bo zgodil nič, zapomnite si, kaj sem rekel. Zdaj pa, kaj pa pravi Tanja Fajon na to, ker ona reka, da bomo 21. maja že priznali Palestino. Ne? To je prvi korak, je pomemben korak in je danes nepovratni korak. Zato sem vesela, bomo seveda spremljali napredek v regiji, ker ni želja priznanja samo, da je priznanje kot neko simbolično dejanje, ampak da dosežemo tudi napredek, kako priti do umiritve razmer, zlasti končanja vojne v Gazi in umiritve razmer na Bližnjem vzhodu. Ja, tako je Tanja Fajon. Umiritev razmer na Bližnjem vzhodu, končanje vojne in tako naprej. Absolutno. Ampak sem že rekel, ne, priznanje, to, da Slovenija prizna, ne spremeni nič, ampak zdaj to je prvi korak in nepovratni, je rekla Tanja Fajon.
Naj vas spomnim, tako se mi zdi, pa ne, se mi ne zdi, vem, to, ta prvi in nepovratni korak je naredila že Cerarjeva vlada. Gospa Fajon, vi ste bili takrat v vladi, ne? Sem, če se ne motim, SD. Ja, ta prvi nepovratni korak je bil že narejen, pa se nič ni zgodil in zdaj je isto. Tako da, Golob, Fajonova, Mesec, Vrečko, ne vem, kdo še vse, a se lahko začnete ukvarjati z problemi, ki so tukaj in zdaj. Zdravstvo, popoplavna obnova, gospodarstvo, plačni sistem. Dejmo se s tem ukvarjati. Ne pa polna usta reševanja otrok v Gazi, enega niste rešili. Nič niste naredili. Sam hvalite se, kako boste vi pomagali. Nič niste sposobni ene bajte zgraditi za tiste, ki jim je, so jim poplave odnesle, pa boste zdaj rešvali Gazo. Mar sem se razjezil, zato ker tega nakladanja imam takole. Pa odpiranja tem, pogovarjali se bomo, kako bomo rešili bližnji vzhod, kako bomo rešili, ne vem, kako bomo zastrupljali ljudi, kako bomo zakajali ljudi, ne vem kaj, vse to. Lejte, dajmo o resnih problemih. Varnost, dragi moji. Varnost, gospodarska in dejanska, ilegalne migracije, zapiranje mej naših sosed, pa to so resne teme. Pokojnine, še bi lahko naštevo, itak se ne morem ustaviti, če začnem. Ne, in imamo recimo eno socialne demokrate, ki imajo zdaj novega predsednika, itak se ni nič spremenil, ki so obljubljali celo vrsto stvari, recimo, da bodo uredili v zdravstvu, če bodo na oblasti. Režija, imamo neke plakate, so nosili okoli, pa se hvalili, kako bojo oni, evo, Nemec, ki kandidira za evropskega poslanca, vsakdo bo imel osebnega zdravnika v 30 dneh do pregleda pri specialistu. Zdravstvo moramo očistiti korupcije. To so pisali pred volitvam, ne, zdaj pa, da gremo realno. Vsakdo mora imeti osebnega zdravnika, 120 tisoč ljudi ga nima in gre na slabše. Očistili bodo korupcije zdravstvo, prvo, ko so prišli na oblast, so ukinili urad za referenčne cene, ki bi pač kontroliral, po kakšnih cenah se nabavljajo zdravstvene oprema in tako naprej. 30 dni do specialista. Pa vete, do kje ste vi to državo pripeljali, da človek rabi 30 dni, da pride do uradnika na upravni enoti, kaj šele do specialista? Do telefonista prideš v 30 dneh, če ima srečo. Tako da spet eno same obljube, nobenega rezultata. No, in Gibanje Svoboda je šlo z močno udarno listo na volitve, rekli so, da bo nosilec Aleksander Merlo, pa da bo gor, ne vem, Klemen Grošelj, pa ne vem kje. Na koncu je nosilka liste Irena Joveva. Poglejmo to intelektualno nadvlado. In zeleni prehod je nujen. In ne, ne bodo ga plačevali ljudje v tem kontekstu. Kdo pa? Planet, cel, vsi, človeštvo. Če planet ga ne bomo, planet, cel planet, ja, cel planet. Soočamo se s podnebnimi spremembami. Zeleni prehod ne bomo plačali ljudje, ampak bo plačal planet. Dajmo to poglobiti. Planet, kdo pa je? Planet bo pršel, pa bo plačal od kartu to, te bone, da bodo nekateri bogateli na račun njih in tako naprej. Ne? To je za gospo, ki je bila 5 let v parlamentu, kar malo tako. Ne? No, ampak, ko smo že pri listi Gibanja Svoboda, dajmo pogledati, kakšno listo so se stavili v Gibanju Svoboda. V Svobodi smo se po temeljiti in demokratični razpravi odloči, da pri sestavi liste damo prednost mladim. A, bravo, to pa podpiram. V Svobodi so se odločili, da dajo prednost mladim in to je mlada lista, perspektivna lista, na kateri je Tamara Vonta, mladenka, ne? Na kateri je Janja Sluga, še ena mladenka, na kateri je Marjan Šarec, še en mladenič, ne? Irena Joveva je stara 35 let. Zdaj, to je tako, že malo vleče, glih ne prav na mlado.
Tako da mi je všeč, da so se v Svobodi odločili, da bo imeli, da bo dal poudarek na mlade. Ampak Maša Kociper, kako bi človek to spregledal? Maša Kociper je tudi mlada, ona sploh še ni bila v petih strankah in tako naprej, ona ima še čas. Tamar Vonta še ni bila v petih strankah. To zamenjajo po dve, tri. To ni zdaj, da bi oni glih vsak dan menjali. To niso vsi Jani in Möderndorferi. Ne? Je treba biti korekten. To so le resni ljudje, mladi zelo, to rosno mladi. Ne? Tako otroci so tam 25 let stari. Ampak imaš najboljšo listo, ko pravi Golob, ne? Pravi, da je ponosen na to listo, tako kot je Luka Dončić ponosen na svoje trojke. Pol pa moraš predlagati tri referendume, se zaletavati v bližnji vzhod, ne vem kaj, zato, da preusmeriš pozornost iz pomembnih stvari. Zdaj, zadnjič sem govoril o teh treh referendumih, pa ste me zgleda narobe razumeli. Jaz, seveda, ti trije referendumi so pesek v oči. Ampak, da bo jasno, ne zdaj je to kar neki brez veze. Na volitve, na referendum in obkrožiti proti. Lejte, zakaj? Zato, ker jaz bi rad testiral, če drugega ne, to oblast, kaj bo rekla, ko bo ljudje proti glasovali. Proti temu, da se nemočne in bolane zastrupla. Itak mislim, da to sem že rekel, to sploh ne bi smel biti referendumsko vprašanje. Ne? Ampak, da boste razumeli, ne ignorirati referendum, ampak je treba glasovati proti. Evo, ba je, da so te volitve pomembne, pravi Golob. Te volitve so pomembne. Bolj kot kadarkoli do zdaj. Prav je, da se ljudje tega zavemo in prav je, da se teh volitev v resnici udeležimo v čim večjem številu. Ja, te volitve so pomembne. To so tako pomembne, da zraven prilepimo še tri referendume, da bo ja fokus na volitvah, da ne bi slučajno bil pozornost preusmerjena na referendumska vprašanja, ki so itak ali neustavna, ali pa brezvezna. Sem že razlagal. Zastrupitev je prepovedana z ustavo, človeško življenje je nedotakljivo, pravi naša ustava. Zdaj, ali ste za to, da se konoplja oziroma marihuana uporablja v medicinske namene? Ja. Se že, če smo iskreni. Se že, je to že legaliziran. Ali ste za to, da imajo vaši otroci dostop do marihuane in se ga zakajajo od jutra do večera? Ja, niti ne, ne, ali pa ne, ne. Jaz ne vem, kako ste si to zamislili. Jaz sem sicer rekel, če boste kaj regulirali pa omejili dostop, bi bilo čisto v redu. Ali ste za preferenčni glas? Kaj to pomeni? Kaj pomeni preferenčni glas? Večji vpliv volivca na izbiro kandidata smo tudi že imeli. Zakonodajni referendum, sprejet, večinski volilni sistem pa ste ga izigrali. Tako da to, koliko so te volitve pomembne, lahko vi prodajate bučke tistim, ki nič ne razmišljajo, tisti, ki pa kaj razmišljamo, pa gledamo Novo 24 TV, nam je pa jasen, da ste v buli, da boste te volitve zgubili, in da morate pač nekaj, rešujete se z nekimi manevri, ki so res sramotni. Evo, to je to. Za konec sem pa prišparil Mašo Kociper, ki sem jo prej že omenil. Ona je tvitnila, Maša Kociper, se je spomnite, Vele Krogec v Mali Krogec, pa 7 kvadratnih metrov najmanjša občina od Ranci je rekla, danes ga je pa spet pihnila na polno, ne? Režija, kaj je že napisala? En tweet je napisala, da so posodobili železniško progo Maribor-Šentilj, nekih 300 milijonov, ne vem kaj, ki bo pripomogla krajšanju časa potovanja iz Ljubljane v Maribor najprej na 90, nato pa na 75 minut. Maša Kociper je napisala, da
so posodobili železniško progo od Šentilja do Maribora in zaradi tega bo pot od Maribora do Ljubljane hitrejša in bo trajala samo 90 minut, dolgoročno pa samo 75 minut. Zdaj, če si popolnoma bebal, ne, pardon, če popolnoma nič nimaš pojma o zemljepisu in bi tako gledal ta tweet, bi rekel, aha, se pravi, je tako nekako Maribor, na polje pa Šentilj nekje na pol poti do Ljubljane. Ne? In so ta del od Šentila do Maribora so zrihtali in zdaj bo vlak zelo hiter lahko pelil v Ljubljano. Maša Kociper, Šentilj je gor ob meji. Ni med Mariborom in Ljubljano. In ti lahko zrihtaš progo od Šentilja do Maribora, da se ošpelil 2500 km na uro tam, pa zaradi tega ne boš čist nič hitreje v Ljubljani. Ker od Maribora do Ljubljane je še zmeri isto, da ne rečem kaj. Šentilj ni med Ljubljano in Mariborom, kar bi imelo smisel, da bi, pol bi pa lahko rekel, da se boš hitreje pripeljal v Ljubljano, tako da iz od meje do Maribora bo zvis v minutki pršel, pa boš pa iz Maribora do Ljubljane še zmer se vozil ene dve urce pa pol, ali pa odvisen, koliko bo zastojil. Tako da Maša Kociper si res zasluži mesto na listi za evropske volitve v Gibanju Svoboda, ker je ona presahljiv vir modrosti. V glavnem, Štajerci ste veseli. Juhej! Zrihtali so vam železnico od Šentilja do Maribora, da boste hitreje prišli v Ljubljano. Bravo. Nač, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, najlepša hvala, da nas spremljate, ostanite še naprej z nami in lahko noč.